Dobrodošli vsi skupaj na drugem dnevu inteligence znamke Formitasa. Danes sta se pridružili naši naročnici iz Avtomobil Import, torej Citroena, Polona Grudan in Maša Cizej. Hvala, da ste si vzeli čas. Hvala za vabilo. Hvala. Torej, ja, pač pogovor, ki bo tekel, so ciljne skupine in ciljanje. In lahko kar začnemo. Ne? Torej, Polona, ti skrbiš za vse komunikacije znamke Citroena v Sloveniji. Zanimivo je, da v bistvu avtomobilski trg je eden najbolj konkurenčnih trgov v Sloveniji, oziroma sploh na splošno. In v letu 2023 je 50 različnih znamk prodalo skoraj 48,000 avtomobilov. Torej, če sklepamo, je v bistvu, če je povprečje enega avtomobila cena 200,000 evrov, je to, da Slovenci skoraj namenimo 1 milijardo evrov. To je ful, ne? To je noro. Enormna številka, ne? Ja, imamo radi nove avte. Torej, za posamezno znamko je ključno, da cilja tiste, ki imajo za znamko največji potencial. Natančno in glede na to, kako ciljna skupina pač razmišlja, kakšen je njihov življenjski slog in v bistvu način razmišljanja. In Citroen to počne že kar nekaj časa, je tako? Drži, res je. Brez načrtovanja in seveda tudi definicije ciljne skupine ne moramo načrtovati niti strategije komunikacije, niti samega oglaševanja, ker je naš cilj samega oglaševanja tudi tem, da s komunikacijo, s pravim nagovorom nagovorimo tudi naše potencialne kupce. Pa hkrati samo definicijo potem tudi pri oglaševanju zberemo te prave komunikacijske kanale in te prave medije, da nagovorimo tiste, ki jih želimo nagovoriti kot ciljno skupino. Super. Torej, ko določate ciljne skupine, izhajate iz podatkov in analiz svojih različnih raziskav. Zelo dobro, jaz mislim, da že poznate svoje kupce, pa kakšni so, kako razmišljajo in pa pač kateri je ključni njihov arhetip, pač, ki opredeljuje to znamko. Ja? Je v bistvu arhetip tisti, ki jo odloča, ne? Res je, drži. Mislim, mi se tudi oslanjamo na naše podatke, na druge podatke in se zavedamo, da brez obvladovanja podatkov, brez analize podatkov ne moramo niti definirati tako arhetipa, ki ga omenjaš znamke, niti same ciljne skupine. Torej tudi s tem posledično niti strategije komuniciranja. In pri nas je tudi ta analiza podatkov že kar en higienski minimum pred pripravo vsakega briefa, ker si ne moramo privoščiti rizika, predvsem avtomobilski branži, kot si omenila, je zelo konkurenčna, rizika, da ne bi upravili stvari učinkovito, pač ta rizik je zelo prevelik. Pa hkrati tudi znamka Citroen je malo posebna, ima svoje edinstvene zakonitosti, edinstvene lastnosti, vrednote, persono tako imenovano in tudi rečemo stebri znamke, DNA znamke, jo nekako definira. In ta DNA znamke pelje v bistvu vso komunikacijo že od samega obstoja znamke Citroen, je zelo osredotočen, je natančno definiran in DNA prepleta vso komunikacijo pri znamki Citroen čez vse vrste komunikacijskih kanalov in sporočil, ki jih obvladujemo. Pa hkrati, kar je zanimivo, DNA znamke ostaja že od samega začetka oglaševanja kar nekako enak, se niti ne spreminja in se to tudi v komunikaciji nekako odraža. Ja, rečemo, da je to eno bistvo samih ciljanih skupin. Ok, super. Ja. En del sem že pač spoznala v tem času, nekaj pa še tudi mi spoznavamo. Torej, zdaj imamo pa v bistvu Citroen v Sloveniji, imamo prodajo in poprodajo, je tako, Maša? Ti v bistvu skrbiš za poprodajni del Citroena. Eni v bistvu pravimo, da sta dve različni veji, ampak na koncu sta pač ista palca, vse je to Citroena. In a ciljna skupina za potencialno teh kupcev ostaja enaka ciljni skupini prodaje, kakor poprodaje, ali pač ne? Ja in ne. Deluje to kot dva konca iste palice, prodaja in poprodaja, ampak v bistvu če pri prodaji nagovarjamo širši spekter oziroma iščemo naše potencialne nove stranke, se pri poprodaji ta fokus kar precej zoža.
ker pravzaprav tukaj iščemo oziroma komuniciramo z lastniki najrazličnejših, zgodovinsko nazaj, ne samo novimi, ampak tudi najrazličnejšimi lastniki vseh Citroenovih modelov, ki iščejo v bistvu neko dodatno storitev, največkrat to vzdrževanje vozila v servisni mreži ali pa mogoče dodatno opremo, recimo. A ne? Pri tem nam v bistvu nekako najpomembnejši kanal tukaj so naši CRM sistemi, ki se gibljajo vse od e-mailinga pa tudi do klicnega centra. In kaj je tukaj dobro, v bistvu mi te naše stranke v bistvu že zelo dobro poznamo, ker so naše že obstoječe stranke in jih lahko zelo dobro profiliramo in v bistvu ključna sporočila prilagajamo dejansko njim direktno. A ne? Pri oglaševanju poprodaje pa tudi pravzaprav iščemo še pa vse tiste lastnike Citroenovih vozil, ki jih pa še nimamo v naši CRM bazi, ne? Tako da se pa še to mal drug tip oglaševanja, pa kar precej pomembno vlogo imajo naša koncesionarska mreža oziroma po domače avtohiše, ki v bistvu delujejo nekako kot podaljšek našega nacionalnega oglaševanja in jih precej spodbujamo, da ker oni pa pravzaprav še bolj natančno in še bolj osebno in neposredno lahko pristopijo do svojih strank, da v bistvu z različnimi marketinškimi prijemi tudi oni nekako privabijo stranke v salone, na testne vožnje ali pa na servisno mrežo. Ne? In celoten splet marketinga in prodaje in poprodaje pa v bistvu je tudi krepitev imidža, ne, in gradnja že zelo zgodovinsko močne in pa cenjene znamke Citroen v Sloveniji. Ne. Super, hvala. Torej, Polona, če se vrnemo še mička na prodajo, Citroen je kreativna znamka. Arhetip je pač kreativc, ki ga opredeljujemo ne samo po vsebini, ampak je podrejeno pač vse. Ne? Torej je pri razvoju, pač pomemben tudi pri razvoju novih modelov. Mnoge znamke v zadnjem času se odločajo, da svojih novih ali prenovljenih modelov ne spreminjajo radikalno. Citroen pa to zna, ne? Kar precej zadnje čase. Ja. In vsak je mičkan drugačen, ki se lansira, ne, na novo od prejšnjega. Pa v bistvu, če pogledamo nazaj, pač kot kreator, kot arhetip je vtkan dejansko v jedro znamke, ne, v srce. Pa ne gre samo za posamezne modele, ampak če pogledamo za nazaj, Spaček je bil tak, pa Žaba, pa Plorel. Zdaj pa zadnja stvar, ki je pa prišel v Citroen, je pa mali Amija. Ne? In postavil si je pozicijski stavek. To ni avto, to je Ami. A lahko mičkan več razložiš v samem backgroundu? Ja, z veseljem. No. Tako, kot si omenila, naš najnovejši, rekla, tak posebnejši Citroen Ami, ki je res en odraz kreativnega duha znamke Citroen. In posebnost tega Ami je tudi v tem, da to ni avto, oziroma če se strokovno izraža, osebni avto, ampak je to, zdaj tehnično gledano, en lahki štiricikl, to res ni avto. In ta štiricikl je možno voziti od 15 let dalje s kategorijo, sicer v Sloveniji moraš imeti izpit AM kategorijo, da ga lahko upravljaš, ampak ker hočem poudariti, če to ni avto, smo mogli nekako v kampanji to tudi res z neko komunikacijo, zelo basic komunikacijo na enostaven način razložiti in ta tagline, torej podpis to ni avto, to je Ami, je namensko temu. Zaradi te njegove karakteristike, ki smo jih hoteli res jasno poudariti, da ne bi bilo zmede na tržišču med potencialnimi kupci, je bilo potrebno en tak podpis tudi dati. In to sporočilo jasno pove, da to res ni avto, da je to nekaj drugega, nekaj drugačnega. In ta naš malček je res čist edinstven posebnež, je 100% električen, kompaktnih dimenzij, vsokreten, polniš ga na navadno električno vtičnico z 220 volti, kot ti napolniš svoj mobilni telefon. Ja, res je. Ker je to kompaktnih dimenzij, bi ga lahko pa stlačil, če bi bilo to dovoljeno, na parkirno mesto v mestu, tako dva en zraven drugega lahko postaviš. No. V bistvu na en parking gre sta dva, ne? En parking gre sta dva, ja. Res je. Ok, super. Pri Amiju, ko je štartala kampanja, če se ne motim, septembra, ja, je bila glavna kampanja, se v bistvu kampanje niste lotili tako, kot se klasično lotijo
pač se lotijo kampanj ostalih modelov. Uporabil se je TikTok in pa poleg tega pač vplivneže. Zakaj ste se odločili za ta preskok, ki je v bistvu iz klasičnega oglaševanja se je preselil Citroen tudi na TikTok in pa pač uporaba vplivnežev? Ja, zdaj izbira TikToka pa vplivnežev pač izbira sam tega je bila večplastna, ampak izhaja iz same karakteristike Amija. Če sem omenila, da Amija lahko vozi najstnik, 15-letni, smo si že takrat zastavili, pišuka, tole je pa zdaj res ena demografska skupina, ki jih lahko nagovarjamo. Vemo pa, da 15-letniki nimajo neke kupne moči še, in smo si potem že zato primarno izbrali, glede na demografsko strukturo Slovenije, pa mečkam kupne moči, degeneracija Gen Z po domače, ena primarna ciljna skupina prav za ta avto. In vsled tega smo potem tudi vedeli, generacija Z je zdaj, to vsi vemo, demografska struktura oziroma skupina, ki uveljavlja svoja mnenja, ima oziroma tudi veliko pozornost v svoji generaciji glede mnenjskih izražanj, in vplivneži pač v tej generaciji imajo tudi največji vpliv, največji doseg. TikTok platforma pa zato, ker vemo, da je Gen Z-ovska platforma, ki to omogoča prenos sporočil, skupaj pač sodelovanju s temi vplivneži. In na TikToku je tudi bil kar lep doseg, je tako? Ja, kar presenetljive rezultate smo dosegali, posluževali smo se izključno video vsebin. Moram sicer povedati, da smo dopolnjevali ta TikTok z vplivneži tudi s tako imenovanim klasičnim digitalnim oglaševanjem, ki bo pa pretežno mobilno video oglaševanje. Ampak ta kombinacija teh dveh medija miksov, če tako rečem, je prinesla res dobre rezultate. Tudi izkazati se je, da je bila odločitev pravilna, da smo nagovarjali, oziroma izbrano ciljno skupino pravilno nagovarjali, da smo pravo skupino tudi izbrali, da je šel message around. In rezultati so tudi svoje prinesli, ne samo v interesu in zanimanju za Amija, ampak tudi z dosegom TikTok vsebina, smo dosegli kar dobre 500 000 ogledov. Ja, to je res lepa številka, sploh tudi za Slovenijo. Bom sam v bistvu mičkam še dodala, če je wrap-up tega TikToka, kar mi je najbolj ostalo v spominju, ko smo gledali te TikToke, ker so se vsi vplivneži posneli, pa so rekli, joj, vsi me gledajo na križišču, vsi gledajo, kaj je to eno avto, ampak mogoče tudi to ni avto, če povzamem, to je Ami, je v bistvu vse skupaj en tak lep paket naredil za to kampanjo. Tako da, Polona, hvala. Maša, jaz tudi upam, da tudi na poprodajnem delu bo enkrat debata o Amiju, kako se bo tega lotili. Hvala za čas. Mislim, da če ima kdo še kakšno vprašanje, smo pripravljeni. Drugače pa ja, to je to. Hvala. Hvala vsem.